Britansko podjetje za izdelavo hibridnih zračnih plovil je javnosti nedavno predstavilo več podrobnosti o svojem kar 91 metrov dolgem Zeppelinu Airlander 10, ki bo morda že čez nekaj časa prevažal ljudi. Čeprav bo v zraku precej počasnejši od običajnih letal, proizvajalci upajo, da bo potnike pritegnila predvsem udobna kabina, kjer bodo lahko uživali v razgledu. Naše plovilo je v bistvu precej drugačno. Ko pomislite na zrakoplove, so to stvari, ki lebdijo. Ko ugasneš motorje, ostane v zraku. Naš zrakoplov je drugačen. Gre za plovilo, ki je težje od zraka. Ko ugasneš motorje, bo pristalo na tleh. Plovilo zaradi svoje oblike generira lasten vzgon, tako kot krilo. Na to smo mu v notranjosti dodali nekaj helija, da bi lažje premagal težnost. Helija ni dovolj, da bi plovilo lebdelo. Toda plin je dovolj, da je zrakoplov zelo učinkovit. Airlander lahko pristane in vzleti tako na kopnem kot na vodi, v zraku pa ostane do 5 dni zapored. S hitrostjo do 140 km na uro preleti tudi več kot 7000 km. Zrakoplov trenutno sicer poganjajo motorji na običajna goriva, vendar proizvajalci upajo, da bodo te v prihodnosti nadomestili z motorji na elektriko in vodik. Ko se prebijamo na tržišče, je z vidika emisij naš cilj, da zrakoplov ustvari vsaj 75% manj emisij kot ostala zračna plovila, ki letijo po isti poti. Na mnogih poteh bomo emisije zmanjšali za 90%. Britansko podjetje pa ni edino, ki želi razviti nove in okolju prijazne zrakoplove. Tovrstna zračna plovila bi za prevoz težkega tovora radi uporabili tudi nekateri francoski proizvajalci. Strokovnjaki na področju letalstva so glede prihodnosti cepelinov med tem nekoliko bolj zadržani, saj gre za relativno počasna in draga plovila. V teoriji je ta znanost čudovita, tudi tehnologija je čudovita. Težavo predstavlja denar. Zato, da certificiraš zrakoplov, potrebuješ izjemno veliko denarja. Za certifikacijo povsem novega cepelina s povsem novimi predpisi lahko odšteješ tudi več kot milijardo evrov. Zelo malo podjetij ima toliko sredstev. Čeprav cepelini še vedno obstajajo, so danes prava redkost. Njihova priljubljenost je pričela upadati predvsem po nesreči Hindenburga v Združenih državah Amerike, do katere je prišlo leta 1937. Življenje je v omenjeni tragediji izgubilo 36 ljudi.